slaba volja. Jazbec se je zjutraj zbudil in bil je strašansko slabe volje. Že na vse zgodaj zjutraj je renčal in pihal. Pa si mislil, če si tako strašno slabe volje, je bolje, če ostaneš kar v posteli. Ampak čez nekaj časa je sebe zbrcal odejo in odšel v kuhinjo na zajtrk. Ko je takole sedel po zajtrku v kuhinji, pa je razmišljal. Pa kaj bo meni ta slaba volja, če je nihče ne vidi? Grem in vsem pokažem, kako zelo slabe volje sem. In res. Stopil je pred vrata, zunaj je bil prekrasen dan, sonce sijalo, nebo je bilo modro, par belih oblačkov, ampak zajec tega sploh ni opazil, jazbec tega sploh ni opazil, bil je strašno slabe volje. Ko je odšel iz svoje jazbine, je samo še zaloputnil vrata za seboj. Prvi, ki ga je na svojem jutranjem sprehodu srečal jazbec, je bil jelen Jarko. Jelen Jarko je bil strašno dobre volje, žvižgal si in prepeval, ko je šel po poti. In ko je zagledal jazbeca, je bil še boljše volje. Dobro jutro, jazbec, a si dobro spal? Jazbec je pa samo zapihal. Kaj te pa tu briga, ti rogovila za obešanje perila? In zdaj jelen ni bil prav nič več dobre volje. Šel je po svoji poti naprej in nič več si ni žvižgal, nič več ni pripeval. Veste, jazbec pa je šel naprej in zagledal na poti lisico Lizo. Lisica Liza je bila ravno tako zelo dobre volje, kajti jutro je bilo res lepo. Dobro jutro, jazbec, poglej, a ni lepo, a si kaj lepega sanjal? Kaj te pa briga, ti priliznjena tatica? Je rekel jazbec. In zdaj Liza ni bila več dobre volje. Samo grdo ga je pogledala, se obrnila in šla. Jazbec pa je šel naprej in še naprej stresal svojo slabo voljo. V travi je bil zajček. Jazbec, dobro jutro, poglej, a ni lepo, rosna trava, sveža, vse se blešči, kot bi bilo v diamantih. Kaj težiš s takimi neslanostmi? Poberi se, mu je rekel jazbec. Zajec je bil že tako bolj plahe narave in takoj se je obrnil in odnesel pete in prav nič več ni bil dobre volje. Jazbec pa je že na precej ljudi stresel svojo slabo voljo in zdaj niti ni bil več tako slabe volje, ampak po poti naproti mu je prišla še veverica. V rokah je držala svoj najlepši, najdebelejši želod. Jazbec, dobro jutro, a si kaj dobrega zajtrkoval? Poglej, moj najlepši, najdebelejši, najbolj dišeči želod. A ga hočeš? Kaj, je rekel jazbec, kaj pa je naj jaz s tvojim smrdljivim želodom? Poberi se. In veverica se je res pobrala svojim želodom vred. Jazbec zdaj ni bil več tako zelo slabe volje. Pravzaprav je bil že kar dobre volje. Žvižgal si je in prepeval in ko je prišel domov, je šel v vrtno lopo. Tam je vzel orodje, šel je na vrt in cel dan delal. Do popoldneva. Popoldne ob 4 so se navadno živali dobivale na gozdni jasi. In zajec je šel ves vesel in zadovoljen tja. Ampak, ko je prišel na gozdno jaso, tam ni bilo nikogar. Je rekel, to pa čudno. Le kam so šle vse živali? Zakaj nikogar ni? Je rekel, grem in bom vprašal veverico, ki živi na drevesu tu zraven. In je res šel. Potrkal je. Veverica je prišla na vejo, ampak ko ga je zagledala, je samo jezno zapihala, vzela želod in mu ga zabrisala v glavo.
je rekel jazbec, kaj pa zdaj to? Veverica zmeraj tako prijazna, smejoča se, pa mi je zabrisala želot v glavo. To je pa nekaj čudnega. Mogoče bo pa vedel zajček. In je šel do grma, kjer je živel zajček. Ej, zajček, poslušaj, zakaj ni bilo danes nikogar na gozdno jaso ob 4 popoldne? Nehaj mi težit, je rekel zajček, se samo obrnil in naprej mulil travo. Jazbec pa je šel naprej in zdaj mu je naproti prišla lisica Liza. O, lisička, je rekel, povej, Liza, zakaj ni bilo nikogar ob 4 na gozdno jaso? Jaz, da bi ti povedala, jaz tako zmeraj samo lažem. Poberi se ti sitnoba sitna. Zdaj se je jazbecu že nekaj svitalo. Ampak nasproti mu je prišel še jelen Jarko. Tudi tega je jazbec vprašal, zakaj ob 4 ni prišel na gozdno jaso. Ampak jelen Jarko je samo jezno zapihal in mu rekel, poberi si mi izpod nog ti vreča sala. Zdaj je bilo jazbecu že skoraj čisto jasno, zakaj gre. Odpravil se je domov, kjer si je skuhal kosilo. In ko je bilo kosilo pripravljeno, je skozi okno priletel kos. Kosa pa jazbec ta dan ni srečal in kos je bil prav dobre volje. Pa je rekel, ja, jazbec, zakaj si pa tako zamišljen, kaj se je pa zgodilo? Ah, veš, kos, zjutraj sem se zbudil strašno slabe volje. Najprej sem mislil ostati v posteli, potem pa sem se odločil, da bom svojo slabo voljo stresal naokrog. In zdaj so vsi moji prijatelji slabe volje in nihče noče več govoriti z mano, pa ne vem, kako naj to popravim, kako naj spet spravim v dobro voljo. Je rekel kos, to pa res ne bo problem. Je rekel, kaj če bi priredila zabavo? Je rekel jazbec, to pa je dobra ideja. No, je rekel kos, ti pojdi v trgovino, nabavi vse za jest, jaz pa bom razglasil, da prirejaš zabavo. In res. Kos je letel po gozdu in prepeval. Zabava, prirejamo zabavo, jazbec prireja zabavo, vabljene vse živali, ki ste slabe volje. Bomo grdo gledali, renčali, godrnjali, dobra volja prepovedana, zabava, vabljene vse živali, ki ste slabe volje. Ob 9 na gozdni jasi. In res, ob 9 so na gozdno jaso prišle vse živali. Strašno so bile slabe volje. Jazbec jih je nagovoril. Tole zabavo sem priredil zato, da se vam oddolžim. Zjutraj sem bil strašno slabe volje in to slabo voljo sem stresal naokoli, kar sploh ni bilo dobro. In zato bomo zdaj tekmovali v slabi volji, kdo najbolj grdo gleda, kdo najbolj grozno renči in kdo najbolj sitno reče dober večer. No, živali so se pričele grdo gledati takole. Ampak to niti ni bilo treba kaj dosti tekmovati, kajti slabe volje so bile tako ali tako in so se grdo gledale. Potem pa je rekel jazbec, no, vidim, vsi dovolj grdo gledate, zdaj pa bomo tekmovali, kdo bolj grozno renči. Ampak to se je živali zdelo že malo smešno. Vedno bolj jim je šlo na smeh, ko so renčale in godrnjale. Ko pa je jazbec razglasil 3. tekmovanje, kdo najbolj sitno reče dober večer, pa so se že prav pošteno od srca smejale in se pričele objemati. Dober večer, kako si kaj? In zabava je trajala pozno v noč. Tako dobro, ne vem, če so se imeli že kdaj. In ko je jazbec po tej zabavi zvečer legel v posteljo, si je mislil, no ja, nič ni narobe, če si slabe volje zjutraj, ko se zbudiš, ampak zelo narobe pa je, če to slabo voljo stresaš na druge. Upam, da si je to zapomnil za drugič.
Vem pa ne.